Jutro, evo, kot obljubljeno, danes nadaljujem z jutranjo rutino. Moje ime je Veronika, sem diplomirana kozmetologinja magistra industrijske farmacije in tukaj danes pred vami lepo še ne umita. Ok, umila sem si zobe, leče sem si dala not, ampak nimam še las počesanih in nisem umita in se video tudi sledi neprespane noči. Jutranja rutina je mogoče malo krajša, ker je treba hitreje narediti zadeve. Jaz si obraz ne umivam čistilcem, ampak umivam samo z vodo, ker je zame dovolj in v bistvu, če nekateri, če preveč umivajo svoj obraz, in potem koža še sama začne proizvajati še več sebuma in oni ga sperejo dol in koža dobi signal, da ni sebuma in še več sebuma in se lahko zaciklaš v krog tudi kakšne mastne kože zelo, ne. Zdaj eni, ki pa na primer uporabljajo tudi zvečer vazelin ali pa tudi če samo uporabim zvečer vazelin ali pa če je koža zjutraj res ne čista mastna, kakšen nežen čistilec. Drugače pa jaz nikoli ne, jaz samo z vodo. Tako da si bom zdaj obraz umila z vodo. Si bom spet lase. Hotela biti fina, pa ne bo šlo. In je koža popolnoma čista. Zdaj pa jaz vedno uporabim vitamin C serum. Preizkušam zelo razne. Tako da iščem še svojega najljubšega, ker itak ta je čist predrag, sem kar embalažo obdržala. I'm weird like that. In zdaj imam tega C-Glow od Geek & Gorgeous, ki ima 16-krat ali 15-krat manjšo ceno. Zelo podobne sestavine. V bistvu 15% vitamin C, čisti vitamin C. Majčkeno manj ima vitamina E, pa nima pantenola, pa nima hialuronske kisline. Drugo je pa čisto vse isto, torej 3 antioksidanti, ferulna kislina, vitamin C in pa vitamin E. Ne priporočam za občutljivo kožo, ker je res, v bistvu ni toliko blag, kakor SkinCeuticals. Vseeno za 10 € ali koliko je, ne moramo dobiti istega patenta, ampak se zelo približa. In v bistvu Geek & Gorgeous naj bi, sem zvedela, celo na tedenski ravni delal nove serije, z tega, ker vemo, da včasih pač vitamin C dobiš že v bistvu zoksidiran in porabiš denar za brez veze. No, oni delajo manjše, ker so tudi manjša firma, ne, manjše serije in je vedno sveže. In lahko tudi pokažem, da je prozoren, tak, ka mora biti, ne. Takoj, ko se začne rumeneti, takoj, ko začne biti, enkrat, ko je oranžen, je konc. Lahko stran vršite, lahko na noge porabiti. Meni je super ta serum zaradi tega, ker se vpije in mi ne da, ker jaz imam kombiniran tip kože in mi ne da, šel sem te. Torej ne da mi že na začetku, že od samega seruma nek masten, nek feeling gor, ampak se pač popolnoma kot voda lepo vpije v kožo in to mi je top. Zdaj, vitamin C je zakaj? Zaradi tega, ker je res dokazano, da pospešuje sintezo kolagena, svetli kožo in pa zaradi tega, ker v bistvu pomaga izboljšati zaščito SPF-a, ki ga nanesemo na zadnje. Ne, da nikakor ni zaščita pred soncem, ampak ker lovi proste radikale, ker je antioksidant, tako kot sem že razlagala v videu o vitaminu C. V bistvu pomaga, da sončna krema, da ima to dodatno pomoč in vitamin C pomaga pri lovljenju prostih radikalov, ki nastanejo, ko se mi izpostavljamo soncu. Kjerkoli smo.
Tako, vedno jaz najprej vitamin C, res jih imam že kar nekaj za sabo, tega bi res priporočala. Tudi zaradi cene in pa zaradi zelo podobne strukture SkinCeuticals, ki je tako drag. In potem jaz nanesem en vlažilc, meni je zelo dober ta ceramidin. Zdaj že samo ime pove, da gre v bistvu, jaz bom kar tako, da gre v bistvu za tudi negovanje porušene bariere, noter so tudi ceramidi, holesterol, ful veliko rastlinskih izvlečkov. In še sem si napisala karitejevo maslo, hialuronska kislina, probiotiki in beta-glukan. Res je, saj na mojem profilu je v bistvu na Instagramu že ocena in vse sestavine tudi napisane. Meni je fajn, ker mi spet ne zmasti kožo, ampak naredi čisto en tak prijeten mat finish, in res lepo neguje kožo. Zelo lepo. Dr. Jart. In potem, to je simpel, in potem samo še SPF, trenutno Beauty of Joseon, ki ima noter niacinamid, adenozin, glicerin. Celotna kremica je v bistvu narejena na principu riževe vode in tudi probiotiki so noter vključeni, tako da vse neke sestavine delujejo tudi zato, da je kremica zelo lahka in da v bistvu je lahko zelo primerna za neko mešano mastno kožo, kar vemo, da SPF ponavadi so vedno take zelo močne kreme, in mi mastnokožci takoj dobimo ta predel, ta pa res ne in je res dobra. In kako nanašamo SPF, to zdaj že vsi skoraj vemo. Tisti, ki ne, vzamete za 2 prsta, ker drugač ne dobite, hitro bo šlo dol, drugač ne boste dobili zadostnega SPF-a. In vsak SPF, ki ga praktično nanašate, mora biti na začetku tako. Zato, ker drugače ne nanašate dovolj, da boste dobili zaščito, ki je navedena na embalaži. Dobro jutro, Veronika. Ja, ne mi zameriti, zbujam se še vedno redno. Ampak, čisto malo časa rabi, da se upije. Tako pač je, to je treba vedeti, ker če damo samo drug tanjši sloj, to lahko dam tudi okrog oči. Jaz ne maram takih, ki jih ne morem dati okrog oči, z tega, ker ne bom nanašala zdaj še ene posebne okrog oči, to mi je čisto mimo, pač. Če eni lahko naredijo kreme, ki se dajo okrog oči, ne vem, zakaj bi kupovala tiste, ki se ne morajo dati. In to je velikokrat problem pri teh kremah, da oči, tudi seveda tukaj po vratu, dol po dekolteju punce, to ne pozabiti, da boste imeli vedno lep dekolte. In se potem hitro tudi upije, še tako lepo na začetku vse navlaži in je res fajna kremica. Drugač, itak lahko uporabite še druge, ta je pač od K-Beauty, pa imate ta klasika La Roche Posay, pa imate razne obarvane, ok, zdaj tle nam najdla en kup stvari. Ja, razne obarvane tudi, naprimer, jaz priporočam tistim, ki že tako BB ali pa CC kreme, da mogoče raj si vzamete, zdaj so obarvane SPF kreme, ki enako prekrivajo in pač točno veste, se tudi BB kreme pa to imajo zaščito, ampak ne vemo kakšno, če ni navedena gor. Tako
Tako da boljše, da imate obarvano zaščitno kremo proti soncu in imate gor točno naveden SPF. Zakaj 50? Zakaj 30 do 50? Zato, ker mi zelo redko nanesemo dejansko količino, ki bi mogla biti na obrazu, tako da nikoli itak ne boste imeli gor 50, razen če bo pač res ogromno nanesli in pol sproti čez dan se itak ta film nekako uničuje in zaščita mečkam pada, zato tudi brendi delajo pač višji zaščitni rang 30 do 50, da je potem na koncu vsaj nekaj zaščite. Tako. To bi bila moja jutranja rutina, predvsem preprosta. Zdaj mogoče, ko bojo poletni dni, včasih kakšnega vlažilca sploh ne rabite, pač čisto odvisno od vašega produkta. Važno je, da umijete obraz, ne rabite s čistilcem, voda je ok. Potem lepo vitamin C, zaradi tega, da nanesete antioksidante, ki se borijo proti prostim radikalom, ki nastajajo tekom dneva, ker je to tudi onesnaženje, ne samo sonce, če kdo kadi zraven vas, karkoli pač prihaja iz okolja, da vas ščiti, torej nek dober vitamin C serum, naprimer, vlažilec in pa potem nujno zaščita proti soncu. In to je to. Evo, upam, da sem vam pomagala. Subscribajte se na moj kanal, lajkajte vsebino, do naslednjič pa lepo se imejte in čau, čau!